Lepo pozdravljeni. Tudi v tem tednu smo bili na mnogih prireditvah. Najprej bomo pogledali, kaj se je v petek dogajalo v Zasavskem varstveno-delovnem centru. Naša ekipa se je spustila tudi v jamo, ki se je pred leti imenovala Markov Štangovec. Poročali bomo še o odprtju festivala novomedijske kulture v Trbovljah, potem obnovili spomin na prelomne trenutke slovenske osamosvojitve, pogledali, kako so praznovali zagorski ribiči in se spomnili naše rudarske dediščine in poročali še o nekaterih drugih dogodkih. Prejšnji petek je Zasavski varstveno-delovni center pripravil tradicionalni piknik za svoje uporabnike, njihove svojce, zaposlene, prijatelje in člane zavoda. Prišli so tudi nekateri župani in zasavski poslanci. Direktorica Špela Ržun je srečanje izkoristila, da je opozorila na problematiko financiranja dela njihove dejavnosti iz naslova Zavoda za zdravstveno zavarovanje. V bistvu ne gre, rekla, za kakšne eksistenčne težave z vidika same osnovne dejavnosti, to je vodenje, varstvo in zaposlitev pod posebnimi pogoji. Težava pa se pojavlja pri razvojni naravnanosti, pri zakonodaji, ki se zdaj sprejema, pri standardih, ki se tičejo predvsem dolgotrajne oskrbe. In sicer je to problematika, ki se tiče, rekla, same zdravstvene nege, ki jo še pred 10 leti v varstveno-delovnem centru Zagorje ob Savi nismo potrebovali v takšnem obsegu in na takšen način, ko jo danes, ko se uporabniki starajo, ko v dnevno varstvo prihajajo vedno težje prizadeti uporabniki s kroničnimi boleznimi, ki potrebujejo poleg osnovne storitve tudi zdravstveno storitev, da lahko svojci v miru hodijo v službo in opravljajo vse normalne življenjske stvari. Da se bo prišlo do bolj poštene in človeške rešitve, bo treba marsikaj spremeniti. Sedanji sistem je povsem diskriminatoren do uporabnikov, saj če uporabnik gre, ga svojci dajo v en velik zavod, institucijo nekje po Sloveniji, bo upravičen do prav vseh storitev, fizioterapije, delovne terapije, pač vse, kar zavod ima zaposleno in tudi financirano strani države, saj imajo takšni zavodi na dan zdravstveno nego tudi do 10-kratnika naše zdravstvene nege, ki znaša 4,77 evra na oskrbni dan. Kar pomeni v masi, da si še malo bolj plastično predstavljamo lahko, samo za domsko oskrbo, se pravi uporabniki 20, ki so stalno pri nas, so dejansko oškodovani za cirka 100 000 evrov letno, medtem ko če pogledamo celotno dnevno varstvo, kjer hodi vsak dan 120 uporabnikov, vsi ne potrebujejo zdravstvene nege, da je to jasno vsem, samo cirka polovico ima pa gotovo, da je potrebno jim dopoldne dati ali zdravilo, ali je to kateterizacija, ali pride do kakšne hujše, rekla, oblike nepredvidenega stanja, kjer mora ukrepati medicinski kader, bi pa morali imeti priznano vsaj cirka 200 000 evrov letno. In če to množite število let našega delovanja, se hitro naberejo milijoni. Ker pa je po naravi optimistka, verjame, da se rešitev bo našla. In da bom še jaz plastičen tudi zaradi naših gledalcev, iz vaših ust, v katera ušesa mora tole pasti, da lahko rešijo zadevo? V ušesa tistega, ki je odgovoren za to, da se spremeni celoten sistem. Sistem pa vemo, da je težko spreminjati, zato ne bi s prstom pokazala na točno eno osebo ali pa inštitucijo. Je pa to vsekakor, so to Zavod za zdravstveno zavarovanje, so tukaj naši pogajalci, ki so pristojni za pogajanja v zvezi z našimi cenami, in ne nazadnje Ministrstvo za zdravje, ki ima ta denar, ki ga potem pač drugi razdelijo. Ne? In recimo tisti, ki je na vrhu, predsednik vlade. V končni fazi tudi to in vsi predsedniki vlade od osamosvojitve dalje, da ne bi krivico delali, ker sistem je dejansko zastarel, sega še v jugoslovanske čase. Sociala je pač za državo do določene mere nepomembna, sploh varstveno-delovni centri predstavljamo dosti majhno populacijo v celotnem prebivalstvu, zato vedno čakamo, da se sprejme pomembnejša zakonodaja, kar pa ni prav. Saj spadamo pod Ministrstvo za delo, družino in enake možnosti in te enake možnosti meni falijo za Zasavce.
No, za konec pa še nekaj bolj razveseljivih novic. Uspelo nam je z vsem financiranjem, da s 1.1.2018 odpiramo enoto v Litiji, za katero so se trudili več let, 2 leti tudi zasavski VDC, kar bo v okviru našega VDC-ja, da smo bili uspešni na razpisu za 2 projekta v okviru LAS-a, ki bota nudila našim uporabnikom dodatno kakovost življenja. Verjetno pa precej Zasavcev ne ve, da je v zagorski občini čudovita kraška jama z imenom Štangovc. Dokler jo niso preimenovali, je nosila ime Markov Štangovc. Nahaja se nad Kisovcem. Letos smo dobili priložnost, da si jo ogledamo in se v živo prepričamo, kakšen zaklad se skriva pod površjem. Pred samim spustom v jamo smo spregovorili z organizatorjem dogodka. Danes je ponovno organiziran spust v jamo Štangovc, ki je že več desetletij znana. Zadnjih 20 let pa je bila ta jama lepotica Zagorja in pa Zasavja tudi bolj raziskana in tudi zaščitena kot naravni spomenik. Namen današnjega spusta je, da ponovno občanom prikažemo, kakšna lepotica je ta kraška jama in da bomo imeli tudi širšo podporo pri podpori projekta, da bi to kraško jamo osamelega krasa tle v Zasavju odprli tudi za širšo javnost. Da bo možen dostop za širšo javnost, je potrebno sprojektirati dodatni umetni rov, ki se bo skopal v dolžini približno okrog 14 metrov. Potem pa bo možen dostop za vso populacijo, se pravi spust po strmini pa vstop v jamo. Dejansko današnji obiskovalci, ki so bili v tej jami, so prvič, ki so bili, so tudi povedali, da je dejansko res to biser in da je potrebno to širše prikazati občanom Zasavja, Slovencem in pa tudi tujcem. To pa pomeni izziv tudi za razvoj nadaljnega turizma, tako v zagorski občini kot v Zasavju. Spust do vhoda v jamo so pripravili in zavarovali člani Gorske reševalne službe odseka Litija in Jamarskega društva Domžale. Strmina, ki poteka do samega vhoda na razmočenem gozdnem terenu, zahteva precej previdno hojo. Sam vhod pa je vse kaj drugega, kot smo vajeni pri turističnih jamah. Skozi majhno odprtino se je potrebno splaziti do poličke, od katere poteka navpičen spust v notranjost. Letos so za obiskovalce pripravili električni vitel, s katerim so spuščali in dvigovali obiskovalce več kot 20 metrov. Jama ponuja prekrasen pogled na kapnike različnih oblik in velikosti. 2 sobi, ki smo si jih ogledali, ponujata obiskovalcem obilo užitkov ob ogledu kapnikov, ki kraljujejo v podzemnem svetu. Imeli pa smo srečo, da smo bili deležni še priložnostnega koncerta rogistov, tako da lahko mirno rečemo, da je bil to prvi koncert v jami. Verjamemo, da bo prihodnost prinesla rešitve, ki bodo omogočile bolj množične oglede. Na naši televiziji smo že pred 13 leti opravili intervju z zdaj že pokojnim poznavalcem jame Antonom Senčarjem in govorili ravno o tem. Spregovoril je tudi, kako je prišlo do imenovanja jame v Markov Štangovec, po Marku Juvanu, ki si je pred več desetletji prizadeval za vpis. V času, ko ste bili direktor komunalnega podjetja Zagorje, gre pa namreč za jamo Markov Štangovec. Tako je namreč ta kraška jama nad Kisovcem registrirana. Sedaj, ne vem zakaj, so jo pred leti preimenovali v samo Štangovec. Vi ste bili takrat, ko se je ta jama opisala v register jam, poleg. Kdo so bili še poleg vas, ki so bili zaslužni, da je ta lepotica prišla v zapisnike? Moram omeniti tole,
da je bil takrat prisoten ta znan speleolog iz Postojne, dr. Peter Habič. On bi dosti več lahko povedal, pa dosti več lahko še rekel, kar se tega kraškega sveta tiče na Jablaniški plaži. Vi sam pogledajte, nedaleč od zgornje postaje žičnice je tam ogromna vrtača. Poslušajte, kam odteče voda, če pade 100 litrov vode na kvadratni meter? Kam odteče voda, če pade 2 metra ali pa meter snega? Se ta sneg topi, ta tekočina nekam odteče. Pa se vam ne zdi? Seveda. Ja. No in v tej jami, kako je prišlo do tega, do povezave z dr. Habičem? Dr. Habičem je bilo pa tako. Mislim, da Anton Čebin še živi v Zagorju. On je bil takrat. Jaz sem s tem Čebinom, sva se dostikrat pogovarjala o tem, ko bilo za narediti. Sam ne vem, pol je Čebin nekam šel v Ljubljano v službo iz občine, se je tista stvar prekinila. Jaz njemu pa tudi druge stvari dosti na grbi nisem mogel. Nisem se mogel tukaj angažirati. Kdo pa je šel takrat poleg njega, dr. Habiča, še v jamo? Mislim, da tudi Juvanov. Je bil Juvanov Marko. Je bil Juvanov Marko, pa še kjer drug. A zato je bila potem registrirana Markov Štangovec? Markov Štangovec, ja. Mislim, da je dr. Peter Habič v Čonišah, pa tem v tisti gostilni smo sedeli, se je govorilo o tem, kako ne bilo ime te jame. V Delavskem domu Trbovlje se je včeraj začel 9. festival novomedijske kulture Speculum Artium. Letos na temo umetnost in znanost za opolnomočenje. Spremlja pa ga festival video umetnosti Digital Big Screen. Namen festivala je povezovanje različnih znanstvenih disciplin z umetnostjo. Ustvarjalci skušajo na navdihujoč in interaktivn način približati novomedijsko kulturo širšemu občinstvu in mu skozi sodobne tehnologije predstaviti pozitivne možnosti uporabe. Kaj vse si lahko ogledamo na festivalu še jutri, torej v soboto, pa nam je povedala programska vodja festivala magistra Špela Pavli Perko. V soboto so na sporedu delavnice, Lego delavnice, Lego robotika v Zasavskem muzeju Trbovlje. V naši kavarni se bo odvila delavnica origamija, kjer se bodo zlagali iz papirja unikorni, ki je zaščitni znak Speculum Artiuma. Potem ob 10. se začne simpozij. Simpozij z naslovom Umetnost, znanost, tehnologija in družba za opolnomočenje. Na simpoziju bodo govorili gospod Tomaž Križnar, potem znanstvenik iz Kalifornije, nam dobro znani Jani Novak iz Lajbaha, potem naš direktor Delavskega doma, gospod magister Zoran Poznič, in pa naš v bistvu gost, za katerega smo zelo veseli, da je prišel k nam, je pa direktor mednarodno priznanega festivala novomedijske umetnosti, direktor Ars Elektronike iz Linca, gospod Gerhard Štoker. Obisk festivala je tudi letos brezplačen. Za konec pa še malo čisto posebnega valčka. Med resnejše varnostne težave v Zagorju spada nevarna ograja na mostu čez Savo pri železniški postaji. Pa ne več dolgo. Ravno v tem času poteka zamenjava. Investicijo vodi Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, ki tudi koordinira delo na terenu. Direkcija je tudi zagotovila finančna sredstva v višini 50 000 evrov, kolikor zamenjava tudi stane. Nova ograja je višja, kot je bila obstoječa in s tem tudi varnejša.
Dela bodo predvidoma končana po 24. septembru, izvajalec del pa je Jože Potisek iz Radeč, ki skrbi tudi za odvoz stare ograje. Sledijo kratki oglasi. Varno vožnjo lahko staršem častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišparaj pri zavarovanju, ne doživetjih. Z mobilno aplikacijo Drive. Varen drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje odtokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. Trojčki? Ne, samo eden je. Ampak Eva je trojček, je pa zakon. To pa. Pristava nad Stično v Ivančni Gorici je bila prejšnji teden zavita v meglo. Tudi precej hladno je bilo za ta letni čas. Kar pa ni odvrnilo lepega števila obiskovalcev, ki so se prišli pokloniti spominu na prelomne trenutke slovenske osamosvojitve. Prireditve s kulturnim programom, ki jo je organiziralo Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve, sta se udeležila tudi takratni obrambni minister Janez Janša in general Tone Krkovič. Oba sta bila člana ožje ekipe, ki je na pristavi pred 27 leti sprejela in formalizirala strateške dokumente za učinkovit in oboroženi odpor. Ja, ne vem, gospod general, takrat, leta 90, so nekateri nič vedeli, nekateri smo malce slutili, nekateri ste se pa že kar krepko pripravljali na morebitni oboroženi spopad z agresorjem. Seveda, res je. Govore ob tem obeležju o septembru mesecu leta 90. Priprave na to, kar smo tukaj nekako zaključili v smislu neke prve faze, strateške faze priprav, pa se je začelo tam že po 15. majem. Torej, osnova temu, kar se je tukaj dogajalo, je bila v razorožitvi Slovenije, ki se je tudi formalno z ukazom, kot vemo, začela 15. maja. En sam dan pred izvolitvijo prve demokratično izvoljene slovenske vlade, to je bilo jasno sporočilo, zakaj se bo šlo. Mi smo tudi kot takega pravilno razumeli, tudi vedeli smo, da je razorožitev prvi korak agresije, tako da te priprave smo izvajali de facto že pod pogoji neke vrste agresije, kajti za nami je bila zelo uspešna akcija razorožitve, ki jo je izvršila jugoslovanska armada, seveda s pomagači v Sloveniji, in seveda tudi že naše reakcije. Mi smo v tem dejanju videli agresijo, ki pač njeno neko prvo fazo, pomembno fazo, s katero so nas naredili slovenski narod tako rekoč goloroke in lahek plen za naslednje faze agresije. No, nismo oklevali, nismo čakali, kaj bo sledilo, ampak smo nemudoma pristopili k organizaciji in za tem, kar poznamo v Sloveniji popularno pod imenom manevrska struktura narodne zaščite, smo tako rekoč vzpostavili nov obrambno-varnostni sistem, prilagojen predvideni uporabi jugoslovanske armade za vzpostavitev okupacije Slovenije. No, od dnevu na dan, katerega smo se tu sestali, to je 7. september pred 27 leti, že veliko let, da ne kaj narobe povedal, ne? Pa smo seveda vse te operativne aktivnosti po Sloveniji nekako spravili na papir, jih papirno organizirali in tu je bil tako rekoč vzpostavljen temeljni projekt, strateški projekt, ki sta ga sestavljala v pogledu dokumentov dva
ključna dokumenta. Pisni del se je imenoval Direktiva za bojno uporabo enot manevrske strukture naravne zaščite v Republiki Sloveniji. To je ta dokument, o katerem je bilo danes tudi v nastopih govora. Ta dokument, poleg ostalih zanimivosti in pomembnosti, seveda vsebuje eno, ki bo nedvomno za poljudno razumevanje še zlasti zgodovinska. V tem dokumentu takrat je bila še tu formalno gledano polnopravna Jugoslavija, ampak v tem dokumentu smo predvideli jugoslovansko armado kot agresorja. Tako tudi zapisali. Tu ni bilo poti nazaj in po tem dokumentu sem bil podpisan jaz osebno. Sem, lahko to vidite, ne, v muzeju in moram reči, danes, ko pogledam na tisti čas nazaj, takrat se mi ni zdelo to tako delikatno dejanje, kot ga danes vidim. Zato pravim, ni bilo tu poti več nazaj. Kajti, če bi ta dokument dobil v roke, kdorkoli ga je podpisal in je stal za njim, seveda više od mene sta bila oba ministra, Janša in Bavčar, torej ve se, kaj bi se zgodilo, ne rabim komentirati. No in seveda spremljevalni dokument tega pisnega dokumenta pa je bila karta, vojaška štabna karta, kjer smo pa postavili neko izhodiščno razmerje med jugoslovansko armado kot napadalcem in nami kot branilci. Temu rečemo operativna karta, obojestranske razmestitve in na teh dokumentih smo bazirali potem nadaljni tok naših priprav. Pred nami je bilo, mi takrat nismo vedeli, nihče ni vedel, da se bo definitivno tista vidni del agresije začel. Kot vemo, so krenili na nas 26. oziroma 27. junija 91. Ne? In seveda vso to obdobje jeseni, zime in pomladi prihodnjega leta smo izkoristili temeljito za priprave na osnovi tega strateškega dokumenta. Če bi zaključil razlago, seveda ta dokument je predvideval kot zanimivost v vojaško strokovnem pogledu, ne? Simbiozno organizacijo med vojaško in policijsko strukturo v enovito organizacijo, na čelu katere smo predvideli tako imenovane koordinacije, torej naša organizacija je lahko rečemo v vojaški doktrini in seveda vodja te koordinacije na republiški ravni je bil Igor Bavčar. Potem smo imeli pa seveda pokrajinske koordinacije, ki so jih sestavljali, oziroma smo jih, tudi sam sem bil član te koordinacije na republiški ravni, enakovredno pripadniki vojske in policije. No, ne rabim komentirati učinkovitosti sistema, ta se je pokazal takrat, ko je do agresije definitivno prišlo. Torej, jugoslovanska armada je definitivno kolapsirala v tem spopadu že v prvih dneh in seveda omogočili smo ji umik, da je potem 25. oktobra po veljavnosti moratorija, torej Brionski deklaraciji, tudi zapustila naš teritorij. No in zmagali smo, pa če zdaj pogledamo čisto malce v današnji čas, se mi pa zdi, kot da ne bi zmagali, malce ironično to govorim, ker nekako se vrača rdeča zvezda, ne? Upam, da samo navidezno. Hvala. Slavnostni govornik je bil vojaški duhovnik in veteran vojne za Slovenijo dr. Jože Plut, ki je obeležje tudi blagoslovil. Zbranim sta spregovorila tudi ivanški župan Dušan Strnad in predsednik združenja Aleš Hojs, ki bo naš gost sredi oktobra. Letošnji praznik krajevne skupnosti Podkum je bil še posebej preširen. V nedeljo je bil namreč položen temeljni kamen, ki napoveduje začetek težko pričakovane modernizacije cestne povezave med Podkumom in Sopoto. Temeljni kamen so odkrili poslanec Marjan Dolinšek, župan Zagorja Matjaž Švagan in predsednik krajevne skupnosti Podkum Roman Savšek. Dela na približno 3-kilometrskem cestnem odseku se bodo začela še v tem mesecu. Občina Trbovlje je skladno s pravilnikom o občinskih štipendijah v občini Trbovlje v mesecu septembru objavila javni razpis za študijsko leto 2017-2018. Štipendije so namenjene rednim študentom na dodiplomskih študijskih programih z javno veljavnostjo in se dodeljujejo za obdobje enega leta. Letno občina zanje nameni približno 23 000 evrov. Ker je občina že od leta 2005 tudi občina po meri invalidov, vsako leto razpišejo vsaj eno štipendijo za osebe s posebnimi potrebami. Razpisna dokumentacija je na voljo na spletni strani občine Trbovlje.
Pohod, ki ga organizira Rudarsko-muzejsko in etnološko društvo Srečno Zagorje, postaja stalnica v okviru praznovanja občinskega praznika. V soboto so pohodniki pričeli s pohodom, ki poteka mimo vseh pomembnejših rudarskih obeležij v Zagorski dolini. Danes poteka pohod po rudarski pohodni in učni poti, to je drugi pohod. Sam pohod poteka, štart pohoda je v Europarku, nadaljuje se pot preko jame Orlek, potem nadaljujemo čez Revardi do Vin in nadaljujemo pot proti Toplicam, kjer so skoncentrirani ti glavni rudniški objekti, vhodi, in potem nadaljujemo pot preko Okrogarjeve kolonije do muzeja v Kisovcu. Sama pot, dolžina poti je cirka 10 kilometrov. Udeležencev je danes, kot vidite, približno 70 in upam, da bojo zadovoljni ter da se še dodatno seznanijo za to našo rudarsko pohodno in učno potjo. Moram povedati, da prihajajo tudi gostje iz Andraža nad Polzelo, iz društev iz Laškega ter iz Trbovelj. Člani društva se trudijo, da bi vsa obeležja tudi opremili z informativnimi tablami. Na poti in predvsem na mestih, kjer so se ustavili, so lahko slišali marsikatero zanimivost in tudi kaj vprašali. V Rudarskem, muzejskem in etnološkem društvu Srečno Zagorje vsako leto razpišejo likovni natečaj, ki se nanaša na rudarsko izročilo. Tema letošnjega natečaja se imenuje Rudarski simboli. Osnovnošolci so pokazali veliko izvirnih likovnih del. Uporabljene tehnike so od risbe s svinčnikom in ogljem pa vse do barvnih linorezov. Posebej pa prepričajo skulpture in ročni izdelki, kar daje sami razstavi še dodaten naboj. Razstava je na ogled od ponedeljka 18. septembra v avli Kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Slavnostno sejo je zagorska ribiška družina v petek popoldne začela proslavo ob 60-letnici delovanja. Podelili so pohvale, zahvale in plakete zaslužnim članom družine. Ribiška zveza Slovenije pa je posebno dejavne člane počastila s podelitvijo priznanj za ribiške zasluge. Dogodka so se udeležili predsednik Hrvaške ribolovne zveze Vladimir Sever, sekretar Ribiške zveze Slovenije Igor Miličić, zagorski župan Matjaž Švagan, pobratene in prijateljske ribiške družine iz Slovenije in Hrvaške in številni drugi gostje. Po končanem uradnem delu smo predsednika ribiške družine Stanislava Pozniča povabili pred našo kamero. Pravkar se je končala slavnostna seja vaše družine, vendar fešta še čaka. Ste pa kronološko prikazali vašo družino od leta 57 pa do danes in bi vas prosila za nekaj pomembnih dogodkov, da jih omenite tudi nam. Ja, bilo je kar veliko dogodkov, lepih in tudi težkih. V glavnem, takrat, ko se je ribiška družina ustanovila, takrat so te naši predhodniki dobro vedeli, kaj je treba storiti in tako naprej. Naredili so ribogojnico, ker je zelo pomembno, danes še sploh, ko zmanjkuje, bi rekel, rib, ptičev je veliko in tako naprej. Moramo biti še bolj pridni, da poribljavamo, da pač nekako ta stalež obdržimo in ga seveda tudi naravno, da ga obdržimo. Seveda, bile so tudi, bi rekel, katastrofe, takrat je bilo sploh žalostno, poplave, pa tako. Pa smo se spet pobrali, pa spet smo delali. Tako da lahko rečem, da danes smo na enem takem lepem nivoju, da zdaj trenutno imamo ribnik bogat, lovi se veliko v ribogojnici, ko smo jo zdaj posodobili, imamo kapaciteto zelo veliko, tako da bomo lahko tudi otoke
pa to. V bistvu s tem, kar je naše poslanstvo. Ne? Imamo pa tudi seveda tudi veliko dela s čiščenjem, še zmeri so kršilci, odmetavajo smeti in tako naprej, tiste pa potem spet posebno vprašanje. Potem vodotoke trebamo podrasti in tako naprej. V glavnem delamo z naravo in za naravo pa bomo rekel, smo kar srečni, vse zato smo. Ne? Več o jubileju in ribičih pa nocoj v oddaji Gost tedna. To je bil pregled dogajanja 745. tedna delovanja naše televizije. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bomo govorili o 60-letnici delovanja ribiške družine Zagorje. V ponedeljek bomo ob 20. uri predvajali narodno zabavno oddajo Veter nosi pesem mojo in takoj po njej reportažno oddajo Za vas z dogodkov. V torek bomo ob 20. uri predvajali intervju z Zvonkom Črnačem, v sredini športni oddaji bomo gostili kisovške skakalce. V četrtek bomo ob 20. uri predvajali glasbeno oddajo Med notami, katere gostja bo Patricija Škof. V petek bomo spet pripravili informativno oddajo 7 in po njej oddajo Gost tedna, v kateri bomo gostili magistro Majo Hostnik, direktorico mladinske organizacije Mreže Mama. Želimo vam lep teden.